Zdravo, ekipa! Se danes že kaj gibali in s tem poskrbeli za svojo slim in fit prihodnost? Če ne, potem se mi pridružite pri tej vaji, ki jo lahko izvajate kar doma. Lahko izvedemo lažjo varianto, ki bo za tiste, ki imate malček manj kondicije in seveda tudi težjo za tiste, ki imate malček več. Pa začnimo!